majstru Harpu se pelava v Maribor. Zmenil sem se z njim, da se bomo malo vozili s Mercedes-Benzom model C njegove žene. Grem staviti, da je fajn avto. Mercedes-Benzov razred C V202 letos slavi 30-letnico, a ga po vsem svetu številni še vedno uporabljajo kot vsakdanji avto. Izdelovati so ga začeli leta 1993 in malo po limuzini kupcem ponudili še karavansko različico. To je bila novost, saj so njegovega predhodnika, model 190 V201, izdelovali samo kot 4-vratno limuzino. Tako imenovani Baby Benz je bil pri kupcih zelo priljubljen in model C je moral stopiti v njegove čevlje. Razvojnim inženirjem je očitno uspelo. V primerjavi s predhodnikom je C malo zrasel, predvsem pa so mu povišali raven udobja, od podvozja do počutja v kabini. Tudi prodajna uspešnica je postal, saj so jih do leta 2001 prodali skoraj 1,9 milijona. Od začetka proizvodnje so ponujali različne stopnje opreme, od osnovne do elegans z različnimi motorji. Na spodnjem koncu so bili 4-valjni bencinski in dizelski motorji, sledili so 5-valjni dizelski in 6-valjni bencinski. Pri AMG-ju pa so vgrajevali celo 8-valjne motorje, modela C43 in C55. Za V202 je tudi uspešna dirkaška kariera. Tega je vozila Ellen Lore, no, ne ravno tega, saj je iz moje zbirke v merilu 1:18. Imel sem srečo, da sem to gospo v Stuttgartu osebno spoznal. Mercedes gospe Silve Harp je spodnjega dela ponudbe, kar pomeni bencinski motor s prostornino 1,8 litra in 90 kW moči, 120 konjskih moči. Ima pa paket opreme Elegance, kar je opaziti predvsem z notranje strani. Harbova je njegova druga lastnica. Še vedno je avto za vsak dan, ki ne potrebuje veliko nege in ji ne povzroča prav nobenih težav. Mojster Harp pove. 1.8 je pravzaprav osnovni, najmanjši model in je najbolj šparoven. To je bila najcenejša izvedba, čeprav so jo zelo hitro, mogoče čez 4-5 let, zamenjali ta motor za 111 model, to je 102 model in ima že elektronske vbrizge. Tako da so pridobili malo na zmanjšanju porabe. Dejstvo je, da je razen prvih 2-3 servisov pri Dominkotu, ki je bil prvi uradni servis na naš Čajerskem, vse ostalo pa smo napravili pri nas, kadar je šel kam daleč na kakšno potovanje, smo celo zmes na 5000 ali pa na 7000 napravili še servise, predvsem olje, filtre in te zadeve, tako da je avto bil vzdrževan praktično ves čas od mojstra Harpa, kot se temu reče, že je pa avto ženen. Avto gre skoraj sam, če je dober. In avto mora biti tako dober, da lahko gre sam. To zagovarja celo moja žena, ki se oklepa volana, če se treba. Ampak če avto ne gre sam, to ni. Komaj sem čakal, da se še sam zapeljem s tem vrhunsko ohranjenim in vzdrževanim avtomobilom. No, tale Mercedes je opremljen s 5-stopenjskim ročnim menjalnikom, ampak največji užitek je menjati prestave. To gre pa toliko gladko. No, po tejle cesti bi večina avtomobilov poskakovala. Pri Mercedesa C so oglaševali, da ima vse kot veliki Mercedesi. In resnično tudi po tejle cesti pelje kot model E, na primer. 30-letnik vedno vžge na prvi zasuk ključa.
Če ga boste prodajali, sem prvi kupec. A gospa pove: Odkar imam ta avto, si nisem zaželela novejšega. Mojster Cvetko pa pristavi: Odkar pa ne delam, pa imam to srečo, da imam sina pri bivšem avtokomercu Mercedes, zdaj Emil Frey, spoštovan mojster. In tako da niti meni ni treba več kaj skrbeti. Mama pokliče sineka in je to. Zdaj pa samo še v Šoštanj k Modrijanu, da probamo še dizela. Šele mesec dni kasneje sva doma našla Viktorja Modrijana, katerega Mercedes 220D letnik 1995 ima za sabo že slabih 400.000 kilometrov. Za razliko od Harbovega ima osnovno opremo, a avtomatski menjalnik in 4-valjni dizelski motor. Drugač drugih težav s tem avtom ni bilo, razen elektronska pumpa, ki je pa bil samo en mehanik, ki je to popravljal, pa tistega pa ni več. Tako da zdaj smo predelali na mehansko pumpo, klasično od 124. Ja pa dela. Viktor, naj Mercedes dobro služi še v bodoče. In tudi vam, gospa Harbova.